Torej, lep pozdrav iz vzhodnega dela Slovenije, iz Maribora. Hvala za to priložnost, ki nam je bila dana. Sem vesel teh spodbud, ki smo jih bili deležni. Sinoda je pot, ko smo rekli, ko greš na pot, potrebuje spodbude. In take spodbude smo danes, se mi zdi, tudi dobili. Gotovo je ta pot proces, ki je nekaj dinamičnega, ki je učenje, drugo besedo tudi napor, ampak jaz sam zelo rad podarjam eno besedo, da je sinoda priložnost. Vemo, da smo sedaj v tem času po koroni in na nek način smo se znašli v situaciji, v kateri bi se verjetno v normalnih okoliščinah čez 10 let. Tako da smo za 10 let preskočili neko situacijo, ki je čisto nova, v kateri se nahajamo, in zato se mi zdi to res kot priložnost. Na sinodo gledam kot na hojo, ki je ponižna. Torej, ponižna pomeni v odprtosti, ki je hoja v zaupanju, da je Sveti Duh tisti, ki nas vodi, kot je vodil prvo cerkev. Jaz sam zelo berem zgodovino cerkve, čeprav vemo, da je tudi zaznamovana s težavami, škandali, problemi, ampak na koncu vidiš, da po človeško gledano bi vse to moglo propasti. Ampak je zadi tako močno delovanje Božjega duha, Boga samega, da je to preživelo, da se je iz vsake situacije, ki je bila težka, rodilo nekaj lepega, nekaj novega. Sam sem zelo vesel odmevov, ki prihajajo iz terena, iz naših občestev, in bi lahko rekel, da vzglede vlečejo. To je naš pregovor, ki pravi vzglede vlečejo. Ko smo imeli v soboto plenum škofijske Karitas, smo imeli na koncu 3 pričevanja. Čisto konkretna pričevanja, kako o tej sinodalni cerkvi, kako živimo to sinodalno pot. In zanimivo, ko smo šli ven iz cerkve, so mi ljudje rekli, to bi pa še poslušali. To je pa škoda, da ni bilo še več. Hočem reči to, da je zelo pomembno, da si znamo podeliti tudi ta izkustva, ta pričevanja, ker ta pričevanja so sad delovanja Božjega duha. Tukaj se čuti dejansko, da je Božji duh na delu. Zato sem vesel tega dne, ki smo ga z tega dopodneva, te skupne hoje danes dopoldne, in želim, da bi res ta sinodalna pot, na katero smo stopili, bila pot, ki je pred nami. Ki je pred nami ne samo do tiste sinode v Rimu, ki bo 23. leta, ampak da bi to postala naša drža, naš način življenja. Tako da skupaj vas povabim, da skupaj molimo v ta namen, prosimo za Božji blagoslov, da ne bi, kaj bi rekel, zgubili poguma, ampak da bi, kaj bi rekel, zaupanjem, ponižno, predvsem pa v zaupanju, da je Sveti Duh tisti, ki nas vodi, res šli vsak dan na to pot. Po drugi strani pa, da bi se znali veseliti vsega, kar se rojeva, dobrega, lepega, ker je to znamenje, da se tam, kjer so težave, se istočasno tudi rojeva nekaj novega. Italijanski pregovor pravi, ko gre do stvari dol, ne joči, ampak moli. Z drugo besedo, če ti Bog zapre vrata, glej, ki ti odpira 2 okni. Se mi zdi, da nam Bog vedno znova odpira nova okna, daje novo priložnost in zato vas sedaj povabim skupaj, da zmolimo najprej angel gospodov, potem pa prejmemo Božji blagoslov, ki na nas spremlja na tej naši poti v tem našem prizadevanju. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Angel gospode je oznanil Mariji. Izpočela je od Svetega Duha. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Rekla sem gospodova. Zgodi se mi po tvoji besedi. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Beseda je meso postala. Med nami prebivala. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj.
Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusa. Molimo nebeški Oče, po angelu se nam oznanja oslovešenje svojega sina, posvečuje in podpira nas svojo milostjo in nas po njegovem trpljenju in križu na priprašen divice Marije, pripelje k slavi vstajenja po Kristusu našem Gospodu. Amen. Sedaj bom zmolil še molitev za sinodo. Pred teboj smo, Sveti Duh, ko smo zbrani tvojim imenom. Samo ti nas vodi. Bodi doma v naših srcih. Pokaži nam pot, po kateri naj gremo in kako naj hodimo po njej. Šibki smo in grešni. Ne dopusti, da bi širili nered. Ne dopusti, da bi nas nevednost vodila po napačni poti ali da bi pristransko splivala na naša dejanja. Daj, da v tebi najdemo svojo edinost, da bomo lahko skupaj hodili večnemu življenju naproti in se ne bomo oddaljili od poti resnice in od pravičnosti. Vse to te prosimo, ki deluješ na vsakem kraju in v vsakem času, v občestvo za očetom in sinom, na veko veke. Amen. Gospod z vami in s tvojim duhom, naj vas vodi in blagoslavlja vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala.